Zdravo, jaz sem Majko Rešar, danes pa nekaj zelo zanimivega. Imam zdaj tukaj, to je Nux AC80 Stageman 2. Prešterker. Z akustično kitaro. Danes sem pa tudi igral narodno muziko, ko zelo fajn deluje. Akustično kitaro itak super dela. Mikrofon se da preklopiti, da lahko poješ. Pa gremo na kakšno fešto, imam pa kolega, ko pride z bas kitaro, pa tudi lahko preklopimo na ta frešterke. Je tudi Bluetooth zvočnik, tako da glasba se tudi lahko posluša skozi tega Nuxa. Efekte so noter. Kak je kores. Reverb. Evo. Zelo glasno dela. Ne vem zdaj točno, koliko dolgo baterija drži, ker nisem še rabil filer, ko sem bil sredi igranja, tako da zaenkrat je to super. DI out ima direkt, zdaj ko še gledam malo. Foot switch imaš tudi za preklopiti stvari, efekte pa to. In tako se neko, lahko vzameš eno, mislim, s kitaro pa vokal, pa lahko greš kam zaigrati, to lepo naštimaš in je to to. No, še ena stvar, kaj je zelo zanimivo, je to, da dobiš aplikacijo poleg, ki lahko simuliraš različnih kitar, pa magneto, pijeco, magneto pa in tako dalje, pick-up pa to. In zdaj, to je zdaj brez trenutno, zdaj pa preklopimo to, še različen zvok, zdaj pa gremo na pijeco. Zdaj za narodno sem videl. Evo. Tako da super zadeva. Vse se da. Veliko se da s tem narediti, pa ne rabiš elektrike, ki se tudi fila tako telefon. Lepo nafilaš, pa imaš ene štiruce, imaš časa, da se odigraš. Da ne rabiš filati. Evo.